Odločila sem se, da posnameva vlog, oziroma jaz sem se odločila, da posnamem vlog na temo Nintendo, ki sem ga kupila 3 mesece nazaj in igric, ki jih imamo. Malo manj zato, ker sem kar nekaj storijo dala na to temo že ven in je ogromno ljudi, res ogromno ljudi spraševalo, kakšna je naša izkušnja, kakšni so plusi, če se splača, ker pač Nintendo ni njih najbolj poceni, katere igrice imamo in vse skupaj. In sem mislila napisati recenzijo. Potem sta pa tračka stala doma in ostalo nimam pravega miru, da bi v miru nekaj spisala in sem se odločila, da mi bo lažje, če se usedam, njima dam dejansko igrice, pa lahko še istočasno vidite, kako to zgleda. Pa mi da spisala poveva najno mnenje, pluse, minuse o Nintendo pa o igricah. A ne bom. Yes. Zdaj, Ana govori o konzoli Nintendo Switch, verjetno še samo ne ve, da se tako reče. Najbrž. Ja, mislim, zadeva je ful dobro, tako zanimiva. Sploh s telimi kontrolerčki, ki imajo noter malo kakšen senzor za gibanje in pač lahko z njimi upravljaš v bistvu, ne, igrca. Kje igre, igrce pa imamo? Ja, pač največji plus tega je, da dejansko Nintendo meni bo to, zaradi tega sem se odločila zanj, ker ni to tista igrca, da sediš in pritiskaš na gubke, ampak je dejansko igrca, pri kateri vsaj pri večini igrc, ki jih mi imamo, moraš biti aktiven. Torej, v bistvu je opcija, da si tudi noter res zmigaš, fino zmigaš, če nimaš opcije, da greš ven, torej če je grdo vreme, ali pa zdaj pač v tem času, ko je pač ta karantena, ko smo več časa notri, pa mi dva imava tudi pač delo, ker mi dva še vsem pač imava veliko stvari za narez in včasih pride prav, da je sta otročka zaposlena in da se zraven še gibata. Zato, da to je super verzija. Super verzija je tudi to, da pač imamo mi 4 te ploščke in lahko, kadar imamo čas, lahko tudi celotna družina igra, tako da je v bistvu tako luštno druženje, dokaj se ne skregamo, kdo zmaga. Ja, zdaj več načinov je, ne? Lahko se igra za enim igralcem na oba, lahko se igra pa tako, v bistvu, da ima vsak igralce pula svega. Ampak pri teh aktivnih igrcah večinoma samo premikaš, delaš gibe, recimo, ta igrca, ki je pri nas bolj ali manj najbolj popularna, so v bistvu olimpijske igre in noter imaš, kaj, koliko športa? To so olimpijske igre 2020, ki jih itak ne bo, ampak ja. No, mi jih imamo. Mi jih imamo, lahko nam prijete pogledati. V glavnem, noter je, oziroma ne sme, noter je nekih 15-20 različnih panog športov in vsak šport lahko v bistvu špilata. Naše domice so, da zdaj se sabljata, drugače pač tudi tečeš lahko, ping-pong špilaš, tenis špilaš, plavaš, rolaš in v bistvu s samim gibanjem s ploščki se v bistvu pač tekmuješ. Tako da je ful, ful dobra igrca, tako res, res cool nakup. Lahko še zame uno igrco. No, a bosta zdaj še malo tekla? Ne, jaz bom. Rolanje. Rolanje? A greš tam malo rolat? Rolanje. Ne. Čizo malo? Ne. Ok, no, zmenite se. Tako je. Zdaj, malo se izbirali igrce tudi glede na to, kakšno vsebino imajo, da niso vse samo, ne vem, pač... Da so vsi različni. Dirkaške, recimo, ker dirkaške dve imamo te. Ta je Rocket League, to tisti, ki poznate, tako zelo zanimiva tudi zati. Mogoče je kakšna tek mati proti mamici. Je v bistvu z avtomobili igraš nogomet oziroma košarko in tako naprej. Tako zanimivo, no, z avtomobili potiskaš žogo do koša pa gola. Ta je pa bolj taka dirkaška z otroke. Zgolj, ker ti dirkaš, pa pobiraš potem škatle, kjer so razna orožja noter, potem se znašaš nad so tekmovalci. Pa črke, pa večino ima to na šati špila, pa malo vrbi. Ker je bolj spreta. Zdaj pa jaz. No, ok. Pa ena, moja najljubša, to sem bolj ravno kupila zase, ker večinoma jaz plešem, kadar jo damo gor in tam malo dva navijata. Ali pa včasno plešemo vsi trije, Timon, Lijan in jaz, ker lahko 4 naenkrat plečejo. In je ful dobra, ker imaš različne pesmi, potem imaš notri tudi opcijo, da uživo tekmuješ z vsemi, s celotnim svetom, z vsemi tekmalci sveta in večinoma ne mene 600-700 ljudi. In potem vsi plešajo in potem da na mesto, moje najboljše mesto je bilo, mislim, da je 190, ampak ok, tako da gledam, ta se meni zdi super. Tako ti, eno? Zdaj imamo pa dve nove, ki smo jih daj danes dobili, ampak sta jih otroka prej na demo to že sprobila. Kaj v bistvu demo? Demo je to neka... Testna verzija, ja. Testna verzija.
v bistvu lahko na konzoli se naložiš demo igrce in potem probaš, pa potem dejansko kupiš. Zdaj ta je bila Liamo najljubša, ta je bila pa Timonova. Zdaj, prednosti pa slabosti, mislim, v slabosti praktično že nismo ugotovili. Ta lisička je v bistvu taka zelo zanimiva, ker ima noter take igrce, pod igre v bistvu za razmišljati. To je ful dobro, da dejansko za meni so všeč igrce, ki imaš neko dodatno vrednost, ali da se učiš plesati, ali da športaš in se gibaš, ali pa da v bistvu pač moraš upravljati malo svoje možgančke. Ja, pri te je tako res za razmišljati ta malo bolj. Taj pa Liamo bila všeč zato, ker v bistvu z glavnim junakom hodiš po svetu in si nabiraš prijatelje, ki potem hodijo za tavo, pa praktično ponavljajo poteze za tavo in delajo vse, kar ti delaš. Je tudi fina recimo za igravce, mislim, da je za 4 igravce. On prav vedno pol. Mami, sem cool prijateljev. Ja, in je dobra zato, ker recimo morata Timo pa Lina skupaj sodelovati, zato da dejansko prijeta na naslednjo stopno. Tako da, kadar igrata oba dva naenkrat, se dejansko morata skupaj... Skupaj razmišljati, skupaj sodelovati, ja, in je zanimivo. Se nakregata to kot... Večino pri kakšnih teh igrcah, kjer oba dva, ne vem, istočasno tečet ali kaj, boh pomagi, da kdo zmaga ali pa drug zmaga, v vsakem primeru jokamo. Tako da jih ponavljamo, damo tako, da ne vem, en pač igra proti drugimi, pa potem drugi igra proti drugimi. Ja, pač kakorkoli so zabavne, pač stalih v tej starosti, da je ful ena tekmovalnost med njima in pač tukaj imamo pri kakšnih igrcah s tem včasih malo težave. Ja, ampak v bistvu pri te in te, tukaj ima določena disciplina to možnost, da igrate oba proti računalniku oziroma proti umetni inteligenci. Tukaj pa tudi, ne? Ja, da ni vedno opcija, da drug proti drugemu igrate. A ti, bazna svojnila poti, da sem jaz zmagal, da ne bi poti te zmagal. Ja, super, super. Oglavno. Tako da zaradi tega je nemogoče, kljub temu, da mogoče takrat tisto urco dve špiljata igrce, napisati recenzijo, ker vsake dve sekunde bila, mami, veš, zmagal sem, imel sem oči, če dve sekunde, mami, mami. Tako da ja, tole je veliko boljš, ker pač še vsem bova recimo, da nekada pride. Ok, a lahko jaz izpostavim, meni osebno najboljša opcija te konzole, je ta, kjer otroka pač igrata na televiziji. Ponovadi sta bolj oddaljena kot zdaj, recimo na kauču in tako naprej. Pa bi mi dva v teh časih rada kakšna poročila pogledala, kaj je ta koronavirus in tako naprej. Naredimo enostavno tole, ne? Konzola se sname dol. Tukaj zadi malo tisto stojalo. Čakaj ta. Ati je snel sredi rolanja, mislim. In potem lahko ona da igrata. Na tem malem ekrančku mi da potem pogledava po televiziji, kar pol nove zanima. A ne? A je tako? Tako da to je res fajna opcija. No, no, igrejte. Še ena stvar... Vladam malo tudi. Še ena stvar, ki jo pač večinoma imamo, ker če igrata na televiziji, pazimo, da nista preblizu, tako da ima jaz ponovadi dam našo desko kot ograjo in morata skakati za ograjo. Sicer jo imamo ponovadi še malo bolj stran, da se odam malo bolj naprej, da se jo vidi, ampak običajno paziva, da je vsaj koliko metrov, ki je ene, dva, tri metre do televizije, da nista preblizu. Ok, deva, vsak naj pove dva največja plusa pa dva minusa. Lahko ti začneš. Ok, se pravi, moja dva največja plusa sta ta, da ko otroka igrate igrce, imamo včasih celo, recimo, kakšen par minut na off, a ne? Malo miru, mislim, relativnega miru, še vedno glasno, ampak ni vedno ati. To je en plus, drug plus je to, da je dejansko zelo prenosna konzola in tudi mogoče, sicer v avto jo še nismo imeli, ampak za napot recimo pride prav. Mogoče, ok, tri plus eno, še en plus. Liam, dej nazaj na televizijo. En plus je ta, da je zelo enostavna in dejansko se je Liam že naučil upravljati sam. Tudi zjutraj zna samo se pržgati, vse samo zalaufa, igrce samo naštima, vse v bistvu. Je tudi tako narejena, da ko pritisneš gumb na konzoli, da se pržge, se skupaj s televizijo, vse skupaj pržge in je res enostavno zapravljati. Ja. Minusi? Minusi. Mogoče minus ta, da če nimaš tega Nintendo računa, ki je pač povezan s kreditno kartico in tako naprej, ti pri določenih igrcah vedno pač ven meče, a se boš prijavil, a se ne boš, mislim, vedno to okence za prijavo vedno ven meče.
pa mogoče minus osebno zame je, da so določene igrice kar drage. No? Večinoma so okrog 60 evrov. Kar je ful. Čeprav se jih da na internetu, če malo pobrskaš na določenih trgovinah dobiti recimo take, ki so pri nas recimo v določenih trgovinah 60 evrov, se jih da dobiti recimo za 30 evrov. Ja. Pač treba malo pogledati za cene. No? Ja, počasih so kakšne akcije, treba malo počakati. Ja. Ok, to sta moje misli zame. Pa tudi pri nas je zdaj tako, kot otročka pa zdaj že eno leto izbirata kovančke, kadar sta pridna, pomagata, dobita pač narisane kovančke in vsak konec meseca si lahko iz teh kovančkov nekaj kupta, tako da zdaj pač ne hodimo po igrače, ampak pač si izbirata eno igrco in jo pač v skupni trgovini kupčujemo. Ja, ste zato bolj pridni. Ja. Moje dva plusa in plusa sta pa ta. Prvi plus mi je to, da kadar nimamo opcije, da se ozune res otroka zmigata, ima tam za pol ure Mariota, torej ta, ki ima več različnih panog športa in se v pol ure prepotita, res zmatrata in to mi je ful všeč, da imamo opcijo, da se zgibata notri, kadar ni druge možnosti. Drugi plus mi je ta, ker pač je res preprosto, da si sama pripravite, da zjutraj kadar ostaneta ob šestih, sploh zdaj, ko smo doma, da lahko midva še mogoče za pol ure malce še pospiva in gre sta sem in tiste pol urce odšpilata igrce, potem pa ostanemo in se zrihtamo. Tako da to sta mi dva plusa, ki sta mi ful cool. Dva minusa sta mi ta, da večinoma moram na ostro zaključiti, kadar je čas za dovolj. Pač to mi ni všeč, ampak sem jaz sem bila ista, ko sem bila mehna, sicer nisem res ljubitelj igric. Spomnim se, ko sem imela svoje obdobje Simsov, katastrofa. Kristjan je bil gotov tak, da je špilo cele dneve, jaz pač in večinoma dajeva omejitev po eno maksimalno dve ure, kadar recimo danes sva snimala video recepte in sta pač vmes pač špilala igrce, se natalovadla. Tako da izjemoma je pustiva več kot eno uro, ampak večinoma dajeva omejitev. Ja, zdaj pač v teh časih, ko smo noter prekovanje, ustanovanje tako, praktično. Tako, pač v časih, je tudi to lušna možnost, da se zgibata. Ja. Tako da pač to, da nočta nehat, to mi je ena stvar, ker pač takrat vedno malo jokamo, dobro, ampak nikaj. Drugi minus, mogoče res to, da so igrce dosti drage. Ja, to pač drage igrce so, no. Kaj pa vem, konec koncov, ne vem, za neko igračo, recimo pri nas, ko šparamo te kovančke, za neko igračo daš takoj 15-20 evrov. Pač tukaj, če dobro poiščeš igrico, recimo tata zadnja je bila kako 30 evrov. Ja. Tako da še vse ni to zelo dražja. In to je to. Ja, pa tudi to je, ne, pri igračah se vsaj naša, da otroka ne veliča ta, ne vem, v dveh, treh dneh se igrača ne veliča ta. In potem jih sam brišemo, to pa pač ostane, prvo se mi zdi, da tudi, ko bosta rasla, bosta pač, da bo vedno to en način, da tudi skupija, ne? Pa kada so nem ful deževni dnevi, pač ne vem, vsi plešemo, vsi športamo, pač se res skupaj podružimo ob igrcah, to mi je rečmo en velik plus, da je možno, da celotna družina sodeluje in je kot nekakšna družabna igra, ne? Ja, ja. Tako da to. A so kaj pozabila? Če imate kakšno vprašanje, vprašajte v komentarjih, pa se bo potrebila odgovoriti, ampak mislim, da so kar nekak zajeli. Mogoče še to, no, da dodatne opreme je kar nekaj. Ne? So recimo te delinčki, ki ti olajšajo določene igrce, pač, ne vem, mogoče sploh dirkaške, ne, da pač takole potem igraš s njimi. Mislim, da se da svojim volan kupiti za določeno igrco, za Pokemon igrco se da tisto žogo Pokemon kupiti, ki tudi nekako ima senzore. Ne vem, v glavnem teh zadev je ogromen. Jaz nijem pojma. Ja, okay, to je to. Montaža je tudi zelo enostavna. Dejansko en kabel gre v elektriko, drug kabel gre v HDMI vhod v televizijo in to je to. To je vse, kar je treba narediti. To je to. To je to. Petka. Recenzija napisana. Posti. Ciao.